Zdravo, evo, čist na hitar, pred tem, ko greste v tujino, morate ponovadi omogočiti mobilno gostovanje, ampak to morate narediti, preden zapustite Slovenijo oziroma greste v tujino. Zdaj bomo čist na hitar in na kratko pogledali, kako to naredite. In sicer greste v mobilno mrežo oziroma povezave, po ikonci boste videli takoj, ker smo sicer v angleščini, odprete to zadevce in v bistvu pogledajte, kje imate mobilna omrežja. Odprete in na začetku, čest na začetku ponavadi imate mobilno gostovanje, data roaming, in to omogočite. Ob vklopu vas ponavadi vpraša, ali želite, da vklopimo to funkcijo, saj lahko pride do dodatnih stroškov. Tega itak ni, ker 6-7 giga ponavadi najmanj toliko je za Evropsko unijo itak omogočenih podatkov, in če jih imate vi v Sloveniji, ne vem, bo rekel 50, tam se nimate kaj sekirati. Lahko pa potem še greste na primer vklopiti data usage, evo, mobilni podatki, in grete lahko dejansko vklopati, koliko vam bo porabil za ta mesec. In sicer, jaz to delam sicer kar tako, ampak set data warning in naredite data warning, ga vklopite in nastavite, naprimer, jaz imam zdaj na 34, vi jo dali na 5, in ko boste dosegli 5 podatkov v tujini, 5 giga in več, vam bo tukaj opozorilo, lahko pa celo naredite set data limit, to pa pomeni, da omogočite celo, da vam pri 5,5 enostavno samo izklopi mobilne podatke in ne boste imeli nikakršnih dodatnih stroškov, ker bo enostavno internet ne bo delal in te mogli vedeti spet ga vklopati, da bo delal tako. Čist nehiter, če še enkrat ponovim. Ikonca, prav ta prva ponavadi, če imate Samsunga, greste noter, poiščete mobilna omrežja, greste mobilno omrežje in mobilno gostovanje, podatkovno gostovanje. Omogočite, potrdite, omogočite ponovno, če vas vpraša. In to je vse, v eni minutki imate poklikano. Čau, čau. Hvala.